Dobro jutro, vsaj za me, dober dan, to je podcast Od bita do bita. Mila sva Anže in Maruša. Telefoni se spreminjajo, ampak tradicija ostaja, spet je namreč tisti čas v letu, ko pokomentirava telefonsko leto in preveriva novosti na trgu. To je skratka 33. epizoda letos in bo zadnja letos. Torej sva računam pripravila približno 1000 odbitih minut in iskrena hvala vsem, ki ste jih preposlušali, vseh približno 1000. Anže, najprej uvodno vprašanje, kaj prelomnega se je zgodilo v 2022, ker se mi zdi, ko sva v minulih letih govorila na to temo, sva omenjala prepogljive telefone, se spomnim revolucije, pa potem lani omrežje 5G, se spomnim, da smo rekli, da je bolj evolucija. Ampak kaj je letos takega, na kar ti pomisliš, če ti rečem telefonski trg 2022? Na bolj malo, Maruša. Se mi je zdelo. Res, ja, res je en tako čudno obdobje je bilo letos, se mi zdi. Letos pa res težko s prstom na nekaj konkretnega človek pokaže, kot tukaj se pa nekaj dogaja, ne. Ampak le, prideva tudi pa, bova potem na koncu napovedovala prihodnost, kjer vedno nekaj zadane, nikoli. Vedno nekaj zadane, nikoli. Od bita do bita. Greva po vrsti, greva na delo. Najprej nekaj teorije o tem, kako torej telefonski trg sobiva s posledicami sveta, v katerem živimo, potem še k praksi kot ponavadi. Mislim, da petič zdaj to počneva. Bova seveda razdelila telefone v tri kategorije, pregrešno dragi, dostopni in poceni telefoni. Ampak najprej. Če smo na COVID skoraj pozabili, se ne moremo znebiti težav, ki jih je pač COVID prinesel. Zakaj še vedno proizvajalci nimajo dovolj materialov, nimajo dovolj komponent in kako se proti temu sploh borijo? Kakšne alternative iščejo, kakšne rešitve imajo? Je res, leto se kar poznalo, ne, da temu Američani rečejo supply chain, se pravi tega veriga surovine, kako bi človek to prevedel. To je ta sosledje dogodkov, ki se more zgoditi, ne, da na koncu nastane nek produkt in to je bilo seveda v covidnih časih zelo oteženo, ker so se pač različne komponente v tej verigi pač zapirale včasih zaradi covida, potem pa to za sabo potegne, a ne, tega materiala ni, bo prišel čez en mesec, ker ga ni en mesec, se potem vse skupaj zamakne, to tukaj zdaj zelo posplošujem, ampak to so res resne težave, ker da nek produkt nastane, mora ta veriga res delovati pač v polni kapaciteti in čim se karkoli zalomi, so to kar domine, se kar začnejo reči malo podirati, ne, hkrati pa, tako kot zdaj tudi doska zasledimo v medijih, je pa tako, da na Kitajskem je COVID, ne, še vedno kar velika tema, zdaj vemo, da so bili te protesti, zdaj celo noro, ne, kar sem res noro slišal, je Kitajska država celo malo omilila, zdaj ukrepe, ki so jih imeli tam, ampak ukrepe, ki so jih imeli na Kitajskem, so bili zelo, zelo ostri, ne, in zdaj, da se ne bova res samo z Apple obadila, ampak to so tisti, kjer so pač največje, najbogatejše podjetje na svetu, te novice pridejo v odspredje, ne, je od Foxconna tovarne so imele zelo oteženo del. Vmes so se zapirala prav zaradi ukrepov, ki jih je imela Kitajska, ne, zaradi COVID-a in to je bilo v zadnjih mesecih, ne, sploh da ne govorimo, kaj vse se je prej dogajalo. Ne. Tako da dejansko letos zaloge niso take, kot bi lahko bile, zdaj, če bi šli zelo podrobnosti, kle že spet se Apple vedno znajde, ker so tako bogato podjetje, pa zakupijo toliko kapacitet od vseh teh tovaren, se mi zdi, da njih je mogoče še najmanj, na njih je mogoče še najmanj vplivalo, ampak ja, kaj to za vse ostalo? Ale pomeni pa res, pa če zelo manjše zaloge, kakšne zamude, vse to in to je bila kar tema, se mi zdi nekako letos pri telefonih, da vedno smo mogli reči, ja, mogoče pa na malo slabši fotoaparat zaradi COVID-a, ne, to se je bralo praktično celo leto in se mi zdi, da je pa zdaj končno prišla tudi streznitev od vseh proizvajalcev, da je ta odvisnost, pa res, tukaj pa res govorimo odvisnost od Kitajske postala pač prevelika, ne.
tema, ne samo v medijih ali pa v tehnološkem svetu, zaznala sem, da je to postala tema tudi v družbi, v javnosti. Ljudje so se dejansko pogovarjali o tem, da čakajo na telefon, tako kot, ne vem, na dobavo avtomobilov v salone, ja. Tako tudi na dobavo telefonov k operaterjem v trgovine po Sloveniji. No, ja, zelo zanimivo, posledice so zagotovo vidne. Sej, to si zelo dobro primerjava se dala, ker mislim, da ljudje imajo dosti tudi stika s avtomobilskim trgom, ki smo videli, ne, kako dejansko ni bilo avtomobila v neki časa. Ne? Kaj pa izgled, torej dizajn telefonov, letošnjih telefonov, občutek imam, da nihče več noče majhnih ali pa normalnih telefonov, ali pa jih uporabniki želijo, pa jih proizvajalci pač ne delajo več. iPhone mini, na primer, je letos izginil, ne obstaja več, očitno se je premalo prodajal, ali zakaj, zakaj te telefone velikosti, ki smo jih bili vajeni skoraj desetletje, umikajo iz prodaje? Ja, jaz mislim, da iPhone mini je kar velik pokazatelj, da očitno ljudje teh telefonov ne kupujejo, ne? Saj ne v zadostni meri, da bi se splačalo, ker treba je vedeti, da sploh pri Apple, oni bi si lahko privoščili, da se iPhone mini tudi malo manj prodaja, ne? Pa bi jih pač naredili toliko, da bi bilo okay, pa bi imeli tudi ta manjši telefon, ampak očitno se ne prodaja toliko, sem hotel reči, da bi zaslužil, se zaslužil v vsakem primeru, ne? Ampak ta telefon je vseeno treba razviti, ker je manjši, tudi prinaša to določene izzive pri oblikovanju, pri komponentah in vsem ostalem in očitno jim pač enostavno ni vredno, ker premalo ljudi kupuje te telefone. Me je pa zelo super spomnil na en telefon, ki je pa letos vam prišel najin sodelavec, ne, iz RTV-a, sicer človek, ki dela na MMC-ju, ne, Luka Zebac, ki pa ima Asus Zenfone 9. Verjamem telefon, za katerega si slišala, Manuša. Nisem, a veš, da res nisem. Ja, to, v bistvu, dobi se ga pri nas, sicer da mislim, da pri operaterjih ne, saj jaz ga nisem zasledil, no, ampak se ga dobi pač v trgovinah. Gre pa res za en tak zelo lušten telefon, ki je pa pač manjši, ne, zdaj nikakor ni majhen, ker tudi iPhone mini v resnici ni majhen telefon, ne, je pa dost manjši od poprečja, ta Zenfone ima tudi zelo soliden fotoaparat, ne, in je res ena taka zanimiva izbira, ne, za ljudi, ki imajo res dost teh ogromnih praktično tablic že, ki jih imamo v rokah, ne. Tako da, če koga to zanima, ne pogleda, se pravi, seveda bo v zapiskih tudi povezala do tega Asusa, no, ampak Asus Zenfone 9 res je tak zanimiv telefon. Ni najboljši, tudi fotoaparat ni najboljši, ampak gre zelo, zelo, zelo soliden telefon, ki pa, gremo reči, sedeva tudi manjše ručice. Zelo zanimiva izbira, ja, ker manjši telefoni očitno izginjajo z trga popolnoma. Greva na naslednjo pomembno stvar, vsaj zdi se mi za uporabnike izjemno pomembna novica, ki se je na telefonskem trgu zgodila letos in ki smo jo dolgo prvič napovedovali in potem stisnjenimi zobmi čakali, če se bo zgodila, kaj se bo zgodilo in kdaj. To je USB-C in to povsod, skratka polnilnik, ki naj bi bil v Evropski uniji enak za vse naprave, torej vse telefone. Zgodilo se je, ker je še Apple rekel, da pač bodo ustregli pravilom Evropske unije, ampak kako točno, tega seveda še ne vemo. Zdaj, kaj se bo zgodilo? Pa še, ali je takšna direktiva, takšna prisila Evropske unije dobra stvar ali slaba stvar? Zdi se mi, da smo se veselili, da se o tem veliko govorilo. Kakor sem jaz zaznal, tudi se mi zdi, da so ljudje to kar pač nekako pozitivno sprejeli, ne? Ampak moram reči, da jaz sem kar skeptičen, vsaj v tem primeru, no, do takšne direktive, ki dejansko kar zapoveduje tudi standard, ne? Ki je USB-C, ki moramo vedeti, da USB-C ni prav nova reč. Ne? Tukaj gre v bistvu za neko direktivo, ki je nekako zelo operjena že spet samo v Apple, ne? Ki ustraja na telefonih s tem svojim lightning ne, kablom, mislim kablom in vhodom, ki se mu so more šteti dnevi tudi brez Evropske unije. Ne? To, kar je treba vedeti, ne, da pač Lightning še vedno prenaša podatke po USB 2.0. To so prav tisti stari USB ključki, ne? Tisti prvi USB ključki praktično, ki vemo, da je vse trajalo, tudi če si Wordove dokumente gor dajal. iPhone-i pa seveda znajo zdaj snemati video v 4K, kjer je ne vem, vsaka minuta več gigabajtov velika datoteka in zdaj to prenašati na računalnik po USB 2.0. Ne? Je kar okorno in se seveda tudi Apple tega zaveda in vedo, kaj je treba narediti, zato recimo tudi
tudi na iPadih, ne, zdaj iz vseh novejših, z izjemo tistega ta najcenejšega, to je sploh bizarno odločitev, ampak ne bo šlo to, je praktično že posod USB-C. Ne. Tako da ja, jaz sem zadovoljen, da se premika, ampak se mi zdi, da je to kar malo prepozno, ne, da če bi to Evropska unija hotela narediti, bi se moglo to zgoditi pred 5 leti, no. Ker enostavno USB-C trenutno deluje kot res ta standard, ne. Me pa zelo moti, da je v tej direktivi to kar zapovedano, ne, ker kaj pa, če se nekdo nečesa boljšega spomni že spet, ne, pa bomo že spet seveda mogli čez to tranzicijo, ne. Uh-huh. Tako da ta del me je malo boli, no, ker moram reči, da jaz sem tist, ki je vedno bentil, ne, da koliko se je mikro USB še držal pri življenju, jaz imam še vedno kakšno napravo, ne, mislim, da Kindle moj je še vedno mikro USB, ne, in vsakič bentim, ko moram tisti kabelček najdeti, ne, da ga polnim, ne, ampak tudi recimo na telefonih je popolnoma šel stran, pa tist, ker je treba vedeti, ne, zdaj, tukaj se zelo o telefonih pogovarjamo, obstajajo tudi druge naprave, zdaj, ki se polnejo, ne. In tudi tam bo načeloma Evropski uniji nekako treba preiti na USB-C, tako da ja, zelo fajn stvar, tako za v prihodne, pa ne vem, a bo to zdaj ratov problem, ko bo neko podjetje razvilo pa nekaj res bolj učinkovitega, boljšega, manjšega, na kakršen koli način res naprednejšega, pa se bojo še vedno morali nekako prilagajati tej direktivi, da bo nekako USB-C v igri. Ne. To bo zelo zanimivo videti. No. Pa lepo si rekla, da za Apple se še ne ve, kako točno bojo oni temu ugodili. Ne. Ker zna se tudi zgodi, da bo pač iPhone leta 2024 enostavno brez vsega. Tako. To, kar smo se že večkrat pogovarjali. Uh-huh. Tako da bomo videli, kam bo šlo. No, ja. Ja, jaz bi si želela, da bi čim več mojih naprav bilo brezžičnih, tudi z brezžičnimi polnilci, ampak to se seveda ne more zgoditi tako hitro. Lahko, če se pogovarjava samo o telefonu, ampak si spomnil, da vedno več naprav v življenju pač polnimo s kablom. Res je. Aha, še ena stvar leta 2022, ker pač ne morem mimo famoznega 5G-ja, verjetno se spomniš, vedno znova se spominjava trenutka iz leta 2019, ko so bila v Barceloni, ko so napovedovali nekaj vsemogočnega. Kje je 5G v telefonih leta 2022? Pač obstaja. To je pa največ, kar lahko re. Res, mislim, sej, ko sva imela pač doktor Batagelja v odbiti, ne, je rekel, da je tudi on zelo zarazočaran, ne, kako se je pač dejansko potem gradil ta 5G. Treba je vse antene še namestiti, vse bazne postaje, to bo pač trajalo. Trenutno moram reči, da a telefon ima 5G ali ne, je popolnoma vseeno. 5G pač obstaja, res je bilo pa tak pomp, ne. Mogoče tudi zaradi tistih teorij zarot, ki so takrat okrožili, ampak je to res tako neosnovano. Potem smo pa na koncu dobili še neko zelo pa tako poprečno omrežje, oziroma omrežje, ki je zelo podobno vsaj v tej implementaciji, ki je zdaj 4G-jo. Tako da, 5G obstaja. Ne, to je to. Tudi v telefonih, to je to. Yeah. Bilo je zanimivo leto, no, čeprav se ni zgodilo nič dramatično prelomnega. Poglejva, kako je bilo leto videti v praksi, poglejva ponudbo. Kot ponavadi začneva pri naših najdražjih, ponavadi so tudi najboljši in kot ponavadi pogledava na dve najbolj atraktivni, najbolj prodajani strani, na Apple-ovo in na Androidno stran. Najprej torej iPhone, to je že iPhone 14, ampak najdražji iPhone tako letos kot že leta prej nima več samo številke kot nekoč, ampak zdaj ima še par besed zraven. iPhone 14 Pro Max in potem Pro in potem 14. Skratka, prva kategorija, najdražji Apple-ov telefon. Ja, najdražji te, ki se ne prepogibajo, ne? Ker vemo, da pri tistih, ki se prepogibajo, grejo cene še više, ampak to bova na konc mogoče malo menila. Ja, neč pre Apple je to pač že spet 14 Pro Max, no? To je že spet največ, kar je Apple lahko skupi dal. Gre predvsem za to, da ima prvič po zelo po dolgih letih, mislim, da je bilo od iPhone 6S, to se pravi, to je kdaj, leta 1212 najmrš, ne, in to je res dolgo nazaj, so imeli vsi iPhone-i pač osredno kamero z 12 megapikami, ne, zdaj pa dejansko so končno, bi človek rekel, šli na malo večje tipalo in to je 48 megapik, no, ki še vedno zajema potem z 12-imi, ampak je več podrobnosti v slikah, tudi zdaj na bova šla v podrobnosti, ampak dejansko gre za nek kar konkreten preskok, saj pri fotoaparatu, tudi dejansko ima nov procesor, 14 Pro, tako da ja, to je največ, kar Apple lahko naredi, Max je še ogromen, tako da ima še baterijo večjo in je avtonomija še daljša, tako da, če je dosto vseeno, koliko človek plača za telefon in hoče iPhone, je to 14 Pro Max,
in imaš rešeno življenje. Kaj pa cena? Kako si pa s ceno kaj rešen? Cena je pa, ja, cena je pa grozna letos. No? Narašča, ne? Ja, točno to je. Ja. Letos pa resno. Bolj solze točimo, kakaj drugega. No, tako da, ja. No dobro, greva najprej na androidno stran, da bomo lahko videli primerjavo. Na androidni strani najdražji, najboljši, verjetno Samsung. Ja, Samsung je to sploh s to svojo ultra, no, to je S22 ultra, to je zdaj že telefon, rad rečem, zato kaj gre Maruši potem vedno v nos, ne, kar se meni tičeš najlepši telefon, še vedno. Seveda ni. Pejte, pogleda, res, jaz mislim, da Samsung je res, našli so svojo dušo, no, to vsako leto rečem in ta 22 ultra je res, še enkrat, kar moje mnenje, Maruša, moje mnenje, najlepši telefon in že spet praktično največ, kar lahko človek kupi na androidni strani. Praktično brez kompromisov je ta telefon, tudi fotoaparat je res čist na vrhu, čist na vrhu ali pa saj na vrhu, če ne zelo čist na vrhu. Tako da težko karkoli res oporekaš. Razen seveda že spet velikost, ne, ker tako kot pri Pro Maxu, to je res, to je praktično tablica, ki jo imaš v žepu, a ne. Tako kot pri Apple, tudi tukaj obstaja manjša različna, ampak Ultra je res tist praktično največ, kar se da nares, seveda skupaj potem, tist, kar je pri Samsungu zelo zanimiv, oni te nove telefone vedno dajo ven na začetku leta, ne. Tako da je v bistvu ta Ultra zdaj zelo blizu, smo že S23 ja. Ultra, ne, ja. Ne, to je zmeraj me tako, ker mi na to na koncu leta delava, se nisva edina, ker te preglede delava, ne. Je tako zmeraj me malo, ok, se januarja, februarja bo najbrž že nova različica, ne. Ampak tudi ostali, ki pridejo med letom, jaz mislim, da tazga paketa, ki bi toliko stvari prav naredil, kot Ultra naredi, je, pač ga ni, no, tako da ja, je kle, kar zelo klasično, kar je žalost, ne, upam, da bo se še kakšen pretendent najdu, no, da se malo premeša tale župa na vrhu, ampak tako pač je. Ja, že nekaj let je na vrhu kar stalnica, ampak dodajva temu vrhu kategoriji najboljših in najdražjih še tvoje osebno priporočilo, to sta v bistvu Apple in Android telefon, ki se ju splača kupiti, ne, ko sva zdaj pri teh cenah in velikostih in najboljših, naj telefonih. Letos so Američani, ne, od Apple dobili praktično popust, ne, ker so cene iPhone v Ameriki ostale enake. V Evropi se je pa cena kar konkretno dvignila. Izgovorov, poševnica, razlogov, zato je več, ne, ta vse prisotna inflacija, prej sva omenila COVID in vse težave s surovinami, ne, potem razmer je euro, dolar, ne, prej sva omenila 14 Pro, se pravi, max pustimo na mer, ker rečemo, ok, je večji, mogoče je lahko dražji, no, ampak 14 Pro stane 1400 evrov, ne. Zdaj, yeah. Kar ne enkrat, to je zdaj neka nova normalnost očitno, ne. Jaz pač, to je zato, ker recimo 13 Pro lanski, a ne, je bil praktično 200-250 evrov nižja cenejši, a ne, to je pa res skok, no, a ne, veš, kaj sem se par let nazaj pogovarjal, ja, zdaj se cene ta dobrih telefonov vrtijo okoli 1000 evrov, ne, bilo to kar nekak, a ne, smo rekli, aha, pa sej tok pa damo, če je to edini telefon, pa ga vzameš pri operaterju, pa na dolgi rok plačuješ, ne, resmo, če si ga lahko prvoščeš, ne. Pa da je to zdaj to, ja. Ja, ne, zdaj se pa to kar ne neha, se ta dvigovanje, ne, in sploh glede na lanske cene, se mi zdi to res veliko, no. Norm je, da so Američanom praktično zrihtali tisti popust, ne, Evropejci, pa vi boste pa dali, ne, nekako tako. Že to, ta del me moti, ne, tist, kar je pa pol predvsem zanimivo, ne, je pa to, ne, da prvič se je zgodilo to, da se prav oba iPhone, se prav navadna 14-ica in pa 14 Pro nimata enaga procesorja, ne. Ta boljši procesor, ne boljši, ta novejši procesor in tudi boljši, je pač dobil 14 Pro, ne. Zdaj, 14-ica ima pa tistega, ki ga je imel 13, ne, in 13 Pro lani, praktično enak procesor, ima eno dodano grafično jedro, ne, ampak praktično gre za enak procesor. Tukaj pa jaz potem že malo tako, kaj se pa zdaj dogaja? Zdaj ste nam zapakirali lanski telefon v malo drugačno ohišje z enim grafičnim jedrom in nam ga prodajate, ne? In je v bistvu razlike pa že spet 100 evrov, recimo, ne? Navadna 14-ica je pa okoli 1100 evrov, ne? Lanski pa že spet, ne, in jaz pol zdaj, kateri iPhone se splača kupiti, jaz takrat, ko so ta novi iPhone-i vam prišli, sem ljudem rekel, kupite 13 Pro, dokler je na zalogi, ne.
ker dobiš procesor, ki očitno bo imel dosti daljše življenje, glede na to, da ima tudi navadna 14-ica enak procesor, ne, čez 5 let, ne, to pomeni, da ga bo Apple še kakšno leto več podpiral, ne, ali pa dve, ker bo mogel oba telefona podpirati. Ne. In so pač rekel, kupite 13 Pro, ne, 13 Pro je pa že spet, ker so bile zaloge dosti omejene, jih ni bilo veliko. In so seveda takoj šli in tudi Apple je vedel, da ne more si prvoščiti, da bi 13 prošel nebe prodaje in se ga seveda takoj omaknil z prodaje. Tukaj sem zelo v precepu. Jaz mislim, da 14-ica, ne, če človek kupuje, če si imel prej, ne vem, 10-ko, mogoče 11-ko, še kaj prej, ne, pa pač hočeš, za telefon hočeš dati 1400 evrov, ker mislim, da je edino prav, ne, in ti pa mogoče teh 1050 ni ne preveč, čeprav tudi to mene noro, da mora se moramo tako pogovarjati. Ne. Je potem 14-ica, ok, izbira, ja, pač ga vzameš, če imaš pa slučajno, ne vem, 11, mogoče že 10, ali pa 11, 12, 13, pa bi zdaj iz nekega razloga nov iPhone bi pa jaz letos mirno preskočil. Tu treba vedeti, da navadna 14-ica ni dobila tistega boljšega fotoaparata. Ne. Je sicer malo spremenjen, ne, ampak nima tistega tipala, ne, tako kot ga ima 14 Pro. No. Mislim, kar se Androida tiče, pa ja, jaz boljšega, ker že spet Galaxy S22 od Samsunga, no, tako, mislim, težko zgrešiš, no. Tako da to je pa na Androidu tist, kar se splača, kupa tudi bolj normalne cene, a ne, potem sem zbira, še hočeš normalno v narekovajih velikost ali pa malo večjega in potem plus modelo zameš in je to to. Ja. Ok, zanimav njem, čakava januar, ja, in cene, ja, ultre in novosti na androidni strani in potem konec prihodnjega leta iPhone 15. Ja, za takrat, 17,000 evrov. Očitno. Zelo verjetno. Greva naprej k drugi kategoriji, to so dostopnejši telefoni, neka srednja pot. V tej kategoriji se je marsikaj našlo in znašlo v minulih letih, ampak tudi tokrat se kategorije lotevava z opombo, da priporočava in omenjava telefone, ki so dostopni pri naših operaterjih, ker nisva pregledala celega azijskega trga. ampak ja, no, tudi če ne pri slovenskih operaterjih, ki jih lahko kupiš legalno v Sloveniji. Kaj priporočaš, Anže? Kar se operaterjev tiče, je, se mi zdi že spet grozen, da kada samo dve podjetji obstajata, ne, ampak ja, mislim, ta Samsungov A52S oziroma 53, ne, to je nek tak ok telefon, ki ima fotoaparat, ki zajema slike, bomo rekel, zdaj, niso slabe, da bi rekel, da so tako vrhunske kot pri dražjih telefonih, tudi ne, tako da jaz mislim, da je to ena taka varna izbira, če človek nekaj išče, a ne. Pa predvsem pri Samsungu, kar je fajn, je, oni so se res nekako obvezali, da bojo te varnostne posodobitve, zdaj, pri telefonih kar piše in obljubljajo po 2, 3, 4 leta, ne, zdaj, odvisno od modela, no, ampak 4 leta že skoraj kar standard ratov, no, ali pa saj 3, tako da že iz tega vidika jaz pol rajaldi sam usmeram. Je pa res, da še vedno, tako kot vsakič, če bi radi kupili, se ga tudi pri nas dobil v kakšni spletni trgovini, sploh pa recimo v kakšni tuji spletni trgovini. Je pa Pixel 6, ne, to je pa pač izjemen telefon, ker ima res tako dober fotoaparat, ki ga za ta denar ne boste dobili. To zdaj govorimo tam okoli 400 evrov, ne, včasih se ga tudi za manj dobi. Zdaj so bile nekaj, bo črni petek, je bila neka akcija, kjer si dobil Maruša 6A in Chromecast, recimo na nemškem Amazonu, za 350 evrov. Ne. Oh, to, je, to se mi zdi, da bi ga ukradil. Yeah, tako da res je, ker dobiš res dober telefon. No. Jaz sem ga imel v rokah, ker pač ga ima moj oča. Jaz mislim, da za ta denar božga telefona dobiš ne res žalost, da nas Google ne mara. Ne. Kaj bom pa zdaj zato, ker potem vsakič, ko ga omenam na internet, to pride najin kolega in prijatelj odbite, ne, Matjaž Ropret in reče, lej, na Pixlu 5G v Sloveniji ne dela in ne dela ta tudi Volte pa vo Wi-Fi, se pravi, da gre klic preko LTE oziroma aha, po Wi-Fi-ju, ne, in moj odgovor njemu je, da je to popolnoma vseeno, ne, prej smo omenili, da 5G obstaja, ali ne, res, res se ne s tem obremenjevati, ljudje boži, če kupujete, res 5G nič ne pomeni, ne, zdaj Volte pa vo Wi-Fi je pa spet tako, a je fajn to imeti? Seveda, da je. Yeah. A je žalostno, da Pixel tega v Sloveniji ne podpira? Ne? Seveda, da je. A lahko mirno živite svoje življenje brez tega in imate super telefon, super fotoaparatom za relativno malo denarja? Absolutno. Večina, ja. Tako da, ja, točno to. No. Ampak se mi pa zdi fair, da to omenimo. No, res. Pa evo, če Matjaž, če poslužaš, evo, omenil sem. Čau, Matjaž. Že še zadnja kategorija, to so
poceni telefoni, zelo poceni telefoni, včasih bi celo rekla prepoceni telefoni, ne, ko o tem govoriva, ker se včasih sprašujem, komu sploh tak telefon priporočiti oziroma kdo so ciljna publika teh zelo poceni modelov, ker vsi zdaj že želimo predvsem dobre fotoaparate v telefonih. No. Ja, ne, mislim, eno je seveda to, da ne, kupna moč posameznika je kakršna je. Jaz sem vedno vesel, da obstajajo tudi te telefoni, ki mogoče potem navezavo res nek minimalno doplačilo daš, ne, pa dobiš dejansko čist podobne telefone. Ker res je treba reči, da tudi te poceni, to so res ratali uporabni telefoni. Jaz to rad omenjam, jaz res te telefone testiram že preveč časa, praktično že desetletje in na začetku, ko so prihajali sploh te zasloni na dotik. Tudi te velike znamke, ne, razni Samsung, jaz se spomnil enih njihovih telefonov na začetku, ko so bili že takrat zelo poceni, ampak to je bilo neuporabna naprava. To ni bilo tako, da ne, si zdaj kupil telefon, pa si ga kao za silo lahko uporabil. To je komaj kaj delalo. Ne. Tako da zdaj, da za 200 euro ti dobiš v bistvu telefon, ki praktično leti, ne. Je samo dobro, ne. Je pa res, imaš pa prav, no, da kle res treba vedeti, da so pač fotoaparati v večini res, res grozni. No. Mislim, grozni v smislu, da to, kar vemo, kar znajo te dražji telefoni delati, ne, je tukaj res, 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 ker slaba situacija, mora biti veliko svetlobe, zunaj moraš biti, da neke dobre slike dobiš, ne. Pa še takrat je to zelo odvisno, tako od momenta, ne, kako bo ta umetna inteligenca noter zmaličila te slike v nekaj uporabnega. Ampak ja, noro, kar je kle, pa predvsem, da je res modelov, podmodelov, osnovnih modelov in znamk in vsega toliko, tudi veliko jih je pri nas, tudi pri aparaterih na voljo, ne, zdaj imamo in Xiaomi in Realme in potem Pocophone se kar naenkrat pojavljajo, zdaj je Vivo uletel, ne vem, koliko imajo teh ta pocen njihovih, no, tako, to se kar ne nehajo, te telefoni, in zdaj okoli 300 evrov sem takrat imel ta Realme GT Master, izjemno ime Maruša, kaj ne, ja. Ja, vem, ja. Je pač nek telefon, ki je res malo več ponujal, kot ostali, kaj še pogooglite, kakšne recenzije, tudi od Matjaža recimo, pa kar koli je v monitorju napisnega, ker te telefoni non-stop ven prihajajo in je težko tudi ob koncu leta reči, tega le, ne, zelo, zelo težko, no. Potem tam okoli 200, tamkaj je pa res pocen, ne, je pa tudi Realme je imel te neko 9, pa 9 Pro obstajata, imaš tudi potem neke Xiaomi za podoben denar, ki so čisto okej, okay. Pocophone tudi pri nas zdaj prodajo, ta neka F4 obstaja, jaz sicer nisem imel rok, zato ne upam toliko sodati, no, ampak še, najbrž bom kmal imel, no, tudi zgleda super, ne, tako da res je, res tak Texas je, da je noro, no, tako da jaz bom dal zapiske te, ki sem jih jaz takrat imel rok, pa ki se jih upam priporočiti, ampak glede na to, da je to zdaj test, ki je že kar ene 4-5 mesecev star, kar še kaj pogooglite, no, pa Matjaževe recenzije, on se mi zdi, da se zelo, zelo dobro zapodi v te ta poceni telefone včasih, ne, pa pol ne najde tizga, kaj cool. Mogoče tudi kaj iz tehnozvezdja dal, no, tako, ampak kar ne zavidam ljudem, ki imajo to izbero, ker je res možnosti preveč, iskreno jih je preveč. No. Ok, na koncu predvidevam, da ni toliko možnosti, ampak kateri upogljivi telefon kupiti, vsi so zelo dragi, ni jih tudi malo morje, ampak katerega izbrati? Ja, edini, ki ni tako drag, da je infarkt pač. To je Samsungov Flip 3, jaz mislim, da to je zdaj tudi po uradnih podatkih najbolj prodajan prepogljiv telefon. In je res, mislim, že spet cena je okoli tistih 1000 evrov, celo malo je šla pod 1000 evrov, že spet boh ved Flip 4 naslednje leto, ne, zdaj, ko bojo vsi dobili krila zaradi Apple, ne, sklepam, da bo že spet dražji, no, ampak to je bil pač tudi tak ta prvi telefon, ki so ga ljudje kupovali, ljudje ga uporabljajo, celo ne lomijo se, ne, mislim, da ta neka vzdržljivost je bila taka težava, ne, sej se, kakšni se tudi zasloni odlepijo, ne, tudi jaz imam izkušnje s tem, ker smo kolegu dejansko, ampak pri Tavergmu, ti smo Foldo je začel zaslon po nekaj časa se odlepati, ne, so še zmeram tako, mal skepse je treba imeti, no, ampak mislim, da ta Flip 3 je bil pa res fajn fotoaparat, zboljša so z baterijo, glede na lanski model, okoli 1000 evrov pa dejansko se prepogne in potem gre v žep torbico, še zaslon je v bistvu varen, ne, ki je vedno zaprt, no, tako da če kogarkoli to zanima, tega si lepo glejte, no, ker Fold je enostavno predrag, ostalih pa pri nas praktično dobiš, ne, ker, če so prej jokala, da ni veliko konkurence pri teh prepogljivih, ne, je pa res Samsung, pa še par teh kitajskih proizvajalcev kaj naredi, ampak to redko do nas pride. No? Tako da, yeah. Tle je pa res tak monopol, ki je bilo res fajn, da bi se tudi razbil, no? Da se še kdo tega loti. Mm-hmm. Ne?
Pa dobro, sva nabrala lepo bero v tem ne preveč zanimivem telefonskem letu 2022. Vse skupaj je seveda v zapiskih na val202.si in v vseh aplikacijah za podcaste. Na koncu pa še stalno tradicionalno vprašanje te tradicionalne epizode. Dokdaj bova še govorila o telefonih, kdaj pride napovedana prihodnost v očalih, v zraku, v metaverzumu, nekje, kjer bo telefon pase. Kakšno bo 2023, kakšna bo prihodnost? Ja, naj že nekdo da ven ta očala, ki bojo ok, to, naj se že to zgodi, da bova tukaj imela nekaj zapovedati, ker vse, obljublja se veliko, kar dela Facebook, ne, smo videli, ta metaverzum in to, ne, tako da ne vem, res ne vem, no, tudi ta Appleova naprava očitno, tudi prebližno še ni pripravljena, ne, ker je res, se nič ne dogaja, tako da, ne, nekdo že res nekaj naredi, jaz mislim, da tako, kot sem jaz večkrat rekel, staviti proti pametnemu telefonu, ne, je kar neumno, no, ker očitno se bo obdržal, no, saj v neki obliki. Ne. Tako da ja, in vse zaenkrat, če je zelo pogumno, če je kdo pogumen, kar z idejami na plan, kakšna bi lahko bila prihodnost, do takrat bova seveda pridno pregledovala in testirala telefone leta. To je to za leto 2022? Ja. Je, ne? Ja. Je. Na koncu nimava kviza. Med prazniki ste prosti, imava pa nagrade, ker so prazniki in ker je december, nekaj med... Jahto in kulija, meš samo brn, kao, da ta prvo ta velika stvar, da brn vabljivo deluje. Je že vem, kaj je nekaj čisto novega in ker je december, to nekaj med jahto in kulijem, med kulijem in jahto dobijo čestitke in pozdravi Jasni, Mihi in Neži. Bom vsem trem poslala maile, prosila za domači naslov in potem pošljemo darilca. To je to. Do januarja 2023, ko se bova vrnila z novimi gosti, z novimi temami in kvizom. Seveda, kviz ne gre nekamor, ne skrbeti. Nekamor. Jahta in kulijo stajata. Tako. To je to. Še tradicija na koncu, Anže. Zapiski so v zapiskih. Ha. Tako. Pa hvala vsem za ocene v Apple Podcast. Pa komu priporočite ta podcast? To tudi vedno pomaga. Tole bi vas pa mogoče zanimali, da se še tako malo širi vest o tem, kar mi dva delava. Pa ne, vesele praznike, se temu reče. Dober tek za vnaprej. In lep december, absolutno. Ja, se slišimo januarja. Hvala za pozornost. S tem dober tek se vidi, iz kje si. Kle Cankova pride ven. Absolutno. Vedno polno mizo v Prekmurju. Ne samo decembra. Čau. Čau.